Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v še eni oddaji Sveta odraslih. Tudi danes gostim izredno zanimivega gosta, ki je prišel naravnost iz Ferja, gospoda Jako Polutnika. Gospod Polutnik, lepo pozdravljeni v naši oddaji. Pozdravljeni. Tudi letos organizirate medijski dan na Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Gre za dogodek s tradicijo, če se ne motim. Ja, postaja. To je pravzaprav že četrta izvedba, četrto leto. Vsako leto poskušamo pripraviti kako novo presenečenje. Počasi rastemo korak za korakom. Glede na dozdajšnji odziv, mislim, da gremo v pravo smer. Študenti pripomorejo k temu, da je vedno nekaj svežega, nekaj novega. Tako da, ja, mislim, da kar ena lepa tradicija nastaja iz tega. Kdo pa so glavni organizatorji tega medijskega dneva in kako ste se sploh pripravljali na ta dogodek, kaj vse je bilo treba postoriti, urediti, narediti? Že od vsega začetka v bistvu se skupaj temelji bolj na tem, da to pripravljajo študentje. Gre se predvsem za to, da to njihovo znanje, ki ga pridobijo tekom študija, lahko udejanjajo v praksi. Gre se predvsem za to, da dobijo neke izkušnje, nove kontakte, nova spoznanja, mogoče nekateri celo ugotovijo, da to ni čisto tisto, kar so želeli in najde potem nek nov smisel vsem skupaj. Same priprave, glede na to, da pa vsako leto imamo tudi več izkušenj, več znanja, tudi kako se skupaj zastaviti, da bo odziv čim boljši, se pričnejo tam nekje januarja in potem tekoče ves čas izvajamo različne akcije. Predvsem od lanskega leta se je veliko spremenilo, ko smo prvič tudi pripravili filmski festival, pač predvsem študentske neodvisne produkcije, kar pomeni, da moramo pravzaprav začeti zelo zgodaj, da se ta festival promovira, da se ve, da je, da avtori imajo možnost poslati svoje izdelke. Sam dogodek, kar se tiče predavanj, se potem nekoliko kasneje začne izvajati. Je pa zagotovo ves čas neka aktivnost prisotna, ves čas je treba nekaj delati, vedno je nekaj za postoriti. Tako da kljub temu, da je letos ekipa, ki pripravlja medijski dan, šteje 21 članov, imajo kaj za delati pravzaprav ves čas. No, tako da je kar en zalogaj. Kako pa poteka ta dan? Vse skupaj se začne v sredo, nekje okrog popoldneva. Začnemo s festivalom, najprej predvajanja, dva sklopa, na to imamo gosta, ki bo malo razkril, kakšne so zakulisne zgodbice pri raznih filmih, pri raznih produkcijah. Je skrivnost, kdo je ta gost? Zaenkrat je še skrivnost. Dobro. Zagotovo bo pa zelo zanimivo. Vsi ti avtori imajo ogromno stvari za povedati, veliko anekdot in te stvari so vedno takšne, da pravzaprav nikoli ni dovolj časa za poslušanje tega. Seveda potem nadaljujemo še naprej s predvajanji selekcije. Leto se je namreč prijavilo kar 96 filmov iz 18 držav. Tako da mislim, da bo zelo zanimivo in pestro, kar se samega sporeda tiče. Zvečer seveda najboljši zasluženo dobijo nagrade. In potem se selimo iz zavoda Udarnik, iz kina Udarnik v centru mesta v klub Rožmarin, kjer bomo imeli potem eno tako filmsko zabavico, malo glasbe v živo, glasbena šola Bes nam je odstopila svoj šolski glasbeni bend. Drugi dan pa potem cel dan na Ferju. Predavanja, takšna in drugačna, vse od produkcije do postprodukcije, do novinarstva, do medijskega angažiranja v socialnih sferah, do raznih avtorskih pravic, kakšne so tukaj omejitve in podobne stvari. Zvečer ponovno, glede na to, da imamo veliko nagradnih iger, veliko raznih ustvarjalnih izzivov, delavnic, skratka, vse te nagrade bomo potem na zaključni slovesnosti prav tako podelili. Vsi si jih bodo seveda zaslužili, tako da tukaj ne bo nekih težav. Potem pa, kot se za nek tak dogodek spodobi zaključek v jazz klubu Sačmo, ponovno glasba v živo, Mushrooms, študentska skupina. Mislim, da bo vzdušje na vrhuncu in potem do jutranjih ur. Kot ste omenili prej, se bo v prvem dnevu tega festivala, se bodo v prvem delu tele festivala predstavili 98 filmov iz evropskih držav ali tudi izven evropskih držav? Če se ne motim, je en izmed filmov pač v koprodukciji Nemčije in Avstralije. In pa en film prihaja iz Libanona, tako da niso samo evropske institucije tukaj, ki stojijo zadaj, ampak so filmi pravzaprav iz
zelo široke regije iz se pravim, 18 držav, tako da glede na dosedanje poteke, mislim, da je to ogromen uspeh in mislim, da bo res to privablo neko raznolikost tudi v zavod Udarnik, tako da bi rekel, da se splača priti pogledati. No. Kakšne pa so glavne nagrade letos? Pravzaprav že lani smo začeli z nekimi režiserskimi stolčki, v končni fazi gre se za mlade filmare, ki s tem nimajo nekih dolgotrajnih izkušenj. Po drugi strani se gre običajno to za študente, ki niso na filmskih akademijah ali kaj podobnega, ampak so nek tak profil, kot je recimo kot so naše medijske komunikacije, kjer poleg filmskega znanja ali pa nekega tistega res osnovnega filmskega znanja pridobijo veliko drugih znanj in seveda tile ne morejo neposredno konkurirati filmskim šolam in tudi verjetno ne bojo ti šli potem naprej v teh filmskih stopinjah. Najbrž je, ampak verjetno ne v taki obliki kot recimo Zagreb FTJ. In zato smo rekli, mogoče bi en taki režiserski stolček bili ena zanimiva popestrita, ena zanimiva nagrada, spodbuda za naprej. In tudi lani so bili vse te nagrade zelo lepo sprejete, tako da te nagrade bojo nekako ostajajo tradicionalne. Kar se pa tiče ostalih nagrad, pa potem sproti, se pravi recimo udeleženci delavnic, oziroma ti, ki bodo tam se najbolj izkazali, bodo dobili neke bolj simbolične nagrade, gre se za kakšne torbe, s kakšnimi vsebinami noter. Pravzaprav lansko leto končanje EPK je prispeval tudi veliko slikovnega gradiva, veliko knjig, tako da nekaj bo tudi iz tega zagotovo šlo. Potem Simobil in pa moja tiskarna prav tako pripravljata določene aktivnosti in mislim, da bo vsak donašal nekaj takega, kar bi se dalo dobiti. Veliko materijala bo tudi takega, da bo lahko vsak obiskovalec pravzaprav vzel za ston, bo tam na voljo. Trudimo se po najboljših močeh in mislim, da lahko vsak dan najde nekaj zase. Torej, kaj vse pa si bojo lahko obiskovalci pogledali in se naučili na predavanjih in kaj na delavnicah? Kot rečeno, na predavanjih bomo probali zajeti neko širše področje medijskih komunikacij oziroma medijev v Sloveniji. Gre se za avtorske pravice, gre se za postprodukcijo v filmski industriji, gre se za alternativno oglaševanje, kjer pride iz podjetja Jameson, kjer imajo mogoče drugačne pristope, kot so neki tradicionalni. Potem iz tovarne ideje bodo predstavljali, kako povezati različne medije med seboj pri oglaševalskih kampanjah. Oblikovalec Matej Koren pride, skratka, zelo raznoliko. Želimo res ponuditi širok spekter razno raznih področji. Po drugi strani delavnice so letos prvič v takšni obliki in bodo tri. Fotografska je že zasedena, pravzaprav v dveh urah je bila polna, kar nas izredno veseli. Oblikovalska in novinarska sta še odprti, se še ljudje lahko komod prijavljajo vse do samega dogodka. Pač dokler bodo prosta mesta, je prijava možna. Sam festival pa ponuja raznoliko izkušnjo, poleg seveda teh raznih anekdot, ki bodo predstavljene, se pa potem festival seli tudi po Evropi, tako da bo neko določeno izkušnjo tudi tukaj lahko spoznali tudi na Finskem, na Portugalskem, najbrž tudi na Madžarskem, mogoče v prihodnjih letih še kje, tako da v bistvu poskušamo res narediti to zelo raznoliko, dobro izkušnjo, tako za avtorje, obiskovalce, potencialne delodajalce. Vabljeni so pravzaprav vsi, vstop je prost. Vse se da tudi pogledati na spletni strani www.medijskidan.si. Tam se lahko tudi gledalci in gledalke prijavijo tako, na predavanje? Vse je. Tam, pravzaprav na predavanje ni potrebna nobena prijava. Ni. Samo se pride tja, se usede, se posluša, izkoristi vse možnosti, ki jih imamo tam, od teh raznih drobnarij, ki se bodo pač potem delile, do mogoče kakšnih brezplačnih pijač, skratka, karkoli bo tam na voljo, je na voljo, zabave so tudi proste, ni da ni. Kaj pa na delavnice? Delavnice pa, kot rečeno, prijaviti se je potrebno. Moremo, preko spletne strani? Tako, vse gre preko spletne strani. Moramo namreč mentorjem posredovati, kdo so ti ljudje, da se oni skontaktirajo med sabo, da se med seboj tudi uskladijo, da dobijo navodila, kako bo se skupaj potekalo.
Delavnice niso namenjene temu, da bi nekdo sedel 8 ur v učilnici in poslušal nekoga in delal po njegovih navodilih. Želimo zadevo zastaviti veliko bolj interaktivno, kar pomeni, da vsi obiskovalci dejansko delajo oziroma udeleženci delavnice delajo svoje izdelke, to, kar se bodo govorili z mentorjem. Po določenem času se dobijo, pregledajo, komentirajo kritike, pozitivne, negativne in potem grejo ponovno na podlagi teh povratnih informacij, ponovno izdelajo določene stvari in ta cikl potem poteka pri nekaterih delavnicah 2 dni, pri nekaterih 1 dan. In v bistvu na ta način mislim, da je to res ena taka dobra izkušnja, ker v bistvu kot udeleženec največ potegneš od vsega skupaj. Pa kakšna pa so vaša pričakovanja glede obiska? Pričakujete veliko ljudi? Pričakujemo vsako leto več. To je tudi naš cilj v končni fazi, zaradi tega se vse skupaj začelo. In pa rekel, da kolikor jih bo, bi si želeli več v vsakem primeru. Tako da upam, da bomo napolnili predavalnice, da bo se skupaj polno, da bo tudi ljudje imeli nekaj od tega, da bodo veseli. V končni fazi tudi verjetno predavatelju je zelo lepo pogledati, kadar je predavalnica polna. Pač pomeni nek izraz interesa, tako da pričakujemo dokaj polne predvalnice, več ljudi kot lani, ko nas je obiskalo nekje 600 ljudi, upam, da bomo ta cilj tudi dosegli. Pa se bo dogodek odvijal tudi izven fakultete, prej ste že omenili kino Udarnik oziroma zavod Udarnik. Tako, pravzaprav se na fakulteti dogaja samo izobraževalni vrtiljak, predavanja čez cel drug dan. Prvi dan smo v zavodu Udarnik, pravzaprav kino Udarnik, če smo natančnejši v središču mesta. Potem se selimo v klub Rožmarin, kjer bomo imeli prvo zabavo. Drugi dan se selimo potem po svečani slovesnosti v klub Jazz klub Sačmo. Tako da to so te lokacije, ki so tukajle na samem prizorišču v Mariboru tekom dogodka. Se pa potem festival seli še v Brago na Portugalsko, v Rovaniemi na Finsko, verjetno na Madžarsko, v Budimpešto, kjer se s partnerskimi institucijami pač dogovarjamo, kjer imamo določena potrdila, da bi potem ta program, ki ga bomo tukaj predvajali, tudi prenesli tja, s tem omogočimo študentom večji pretok informacij, lažje vidijo izdelke drugih vrstnikov po Evropi, v končni fazi svoje ime tudi pravzaprav dajo na ogled. In škoda se mi zdi, da bi neke izdelke, ki so zelo solidni ali pa zelo dobri in so nastali v času študija, da bi skrivali med 4 stenami in ljudje ne bi vedeli za to. Pravzaprav to je celotna ideja, da se potem tu ustvari neka platforma, kjer se dobi povratne informacije za študente. Kakšen je pa odziv med študenti? Radi sodelujejo in pridejo na filmski dan? Glede na to, da je bil filmski dan lani prvič in smo imeli še določene druge aktivnosti pred tem, je bil odziv zelo dober. Bi si pa seveda želeli, da bi bila dvorana premajhna za vse. Mislim pa, da s temi selitvami po Evropi tudi vse skupaj dvigujemo na višji nivo. Sama kvaliteta izdelkov naših študentov za druge težko govorimo. Vse to, kar imamo mi v pogled, kako celoten proces nastaja in kar lahko spremljamo zdaj že več let, se pa je izkazalo, da je pravzaprav motivacija dosti višja, da so izdelki na precej višjem nivoju, da imajo študente ta nekaj občutek, da se bo to predvajalo na nekem velikem platnu, to je še vedno ta neka čarobnost, to je nekaj druge kot ne, učilnica pa tisto veliko platno in vse skupaj je vseeno v pravem kinu, v pravem vzdušju in mislim, da je to kar ena velika motivacija tudi za delo. Pa imajo študentje predpisano temo glede na posnetke? Ne, seveda ne. Glede na to, da pravzaprav nimamo mi časa raziskovati posameznih tematik pa se skupaj, si študenti zberajo tisto, kar jih pač veseli oziroma kaj poznajo, ne? In iz tega nastaja se skupaj. Res pa je, da s popolnitvijo programa počasi prihajamo tudi na to, da točno vemo, kaj čemu sledi. In recimo pri dokumentarnih filmih pravzaprav delajo popolnoma po lastnih izkušnjah, po lastnih željah. Pri igranih filmih se le morajo med sabo nekoliko dogovoriti in ustvariti neke ideje, tako da tam je mogoče nekoliko bolj omejujoče, ampak ne strani nas kot predavateljev, kot asistentov, ampak pravzaprav z njihovo domišljijo in pa potem seveda kako to realizirati. Ampak to so mogoče neke druge zgodbe, ki niso neposredno vezane s samim medijskim dnevom. Pa bodo predstavljeni le video posnetkih vaših dijakov ali lahko jaz, na primer, kot posameznik prinesem na feri posnetek, da ga boste lahko predvajali na velikem platnu? Celoten festival je namenjen temu, da
se prikažejo študentje oziroma dijaki, tudi mlajši seveda, ni noben problem, pri svojih delih, ki so popolnoma nekega študijskega namena, se pravi, zadaj ni nobenih filmskih studio pa karkoli. Seveda pri določenih zadevah lahko najdemo kakšne izjeme in nekih težav, kar se tega tiče, ampak se pravi, ni namen, da bi zdaj tukaj predvajali filme nekoga, ki že ima za sabo določeno kilometrino, določene izkušnje in podobne stvari, ampak predvsem temu, da nekdo, ki se je s temi izdelki učil, da se mu omogoči, da tudi te stvari pokaže na platno, če so seveda dovolj dobri, seveda ni vse primerno za javnost, ampak tukaj imamo potem, tukaj nastopi tudi tale strokovna žirija, ki filme pregleda, ne samo naše, tudi iz tujine, in potem na koncu konca oni ocenijo, kaj je tisto dovolj dobro, kaj ne, tako da na nek način gre se skupaj skozi dvojno sito. Prvič pri nas skozi osebje, skozi zaposlene, skozi te, ki spremljamo študente in potem še skozi žirijo. Podobno so delovali tudi v tujinah, v tujih inštitucijah, kjer smo te zadeve pač poskušali prav tako predstaviti. In mislim, da to je ena taka uspešna formula. Ne? Gospod Jaka Polutnik, najlepša hvala, da ste se udeležili naše oddaje v svetu odraslih. Vam, drage gledalke in dragi gledalci, pa želim lahko noč in nasvidenje do naslednjič. Hvala lepa.